Danes v novicah med drugim gasilci ponosni na pridobitve. Žalna seja v spomin na Latka Petretiča. 800 let zgodovine v eni knjigi. Lepo pozdravljeni. Gasilci pomagajo ob požarih, prometnih nesrečah, ob nezgodah v delovnih okoljih, na domovih in predvsem ob naravnih katastrofah. Vse je prostovoljno. Zato je vsaka njihova pridobitev pomembna tudi za vse ostale. Rekonstrukcija gasilskega doma v Leskovcu pri Krškem se je tako začela aprila in naj bi bila dokončana prihodnje leto. Obnova se je začela po uskladitvi interesov in potreb vseh dosedanjih uporabnikov objekta. Zato smo nekako našli na skupni jezik preko treh strani, iz krajevne skupnosti, občine Krško in pa gasilskega društva Leskovec, da na mestu obstoječega gasilskega doma izvedemo širitev tega objekta, se pravi deloma tudi rušitve in dozidave, s čimer bi pridobili večnamensko dvorano in pa dodatne prostore za potrebe gasilskega društva Leskovec. Dela trenutno sledijo terminskemu načrtu. Upamo, da bomo do konca leta, se pravi do tistih zimskih dni, nekako prišli do strehe nad glavo, da bomo lahko našo opremo vsaj delno preselili v ta prostor, ker imamo le določena vozila, v katerih je voda in zimski čas ni glih najbolj primeren za njih. Prostovoljno gasilsko društvo Leskovec, ki je bilo ustanovljeno pred 130 leti, si od obnove veliko obeta. V spodnjih prostorih bojo tri garaže za tri naša vozila, v nadstropju potem pa bo en soba za arhiv, en mal večji prostor za sestanke, seje in pa kakšna predavanja, ter še en prostor, kjer bo sta imela predsednik in pa poveljnik svojo pisarno. Celotna naložba, ki naj bi se zaključila v drugi polovici prihodnjega leta, je ocenjena na okoli 950 tisoč evrov. V prostovoljnem gasilskem društvu Kamence iz še ene mestne občine, Novo mesto, pa so se razveselili novega gasilskega vozila, ki ga bodo uporabljali za večje intervencije, v katerih takoj potrebujejo velike količine vode. Vozilo ima cisterno za 3000 litrov vode, zato na intervencijah ne bodo odvisni od zunanjih virov, je prednosti predstavil predsednik društva. Ker gre za največjo naložbo v zgodovini društva, so na novo vozilo izjemno ponosni. V društvu smo že dolga leta načrtovali nakup takega vozila, vendar finančna situacija tega ni dovoljevala. Z prihranki in transparentnim upravljanjem s financami smo nekako prišli do zaključka, da je napočil čas za to nabavo. Pri 260 tisoč evrov vrednem nakupu so jim finančno pomagali donatorji, sponzori pa tudi vaščani s prostovoljnimi prispevki. Mirnopeški prostovoljni gasilci pa so ob nedavnem občinskem prazniku obeležili 120 let delovanja kot gasilsko društvo, katerega prednica je bila že prej požarna bramba. Osrednje gasilsko društvo šteje 185 članov, tako pionirjev, mladincev kot članov in veteranov, ki imajo na voljo tri vozila. Pokrivamo osrednji del Mirne peči, posebno zdaj se je začela razvijati obrtna cona, kjer je možnost požarov in to zelo večja. Imamo pa sedaj trenutno in preteklem letu več manjših požarov v naravi ali v manjših gospodarskih poslopjih. Delujemo dejansko po celi občini, to če nismo drugje, pomagamo tudi drugje. Vse več je raznih naravnih nesreč, poplav, požarov v naravnem okolju, dejansko samih požarov hiš je čedalje manj. Humanost, požrtvovalnost, pomoč tistih, ki so pomoči potrebni, so vrednote, ki jih gasilci našega društva zelo dobro poznajo. In verjetno so te vrednote prepoznali tudi tisti, ki so pred 120 leti začeli z osnovanjem gasilskega društva v Mirni peči. Jubilej so obeležili s proslavo in parado. Težava nam je prostorska stiska za gasilskim domom, praktično širitva ni mogoča, zato je prioritetna naloga v naslednjem obdobju poiskanje nove lokacije, kjer se bo zgradil gasilski dom.
To naložbo pa bodo zmogli le v podpori občine, je poudaril Zoran. Žalno seje občinskega sveta v nekdanji samostanski cerkvi so se v Kostanjevici na Krki poklonili spominu na pokojnega župana in človeka z veliko začetnico, Latka Petretiča. Družinski človek, podjetnik, član številnih društev, nekdanji svetnik in podžupan ter zadnja dva mandata župan ni bil mož velikih besed in praznih obljub. Bil in ostal je predvsem človek dejan, je v imenu občine in občanov dejal podžupan Robert Zagorc. Je ljudski župan. Vedno zdravljen. V vsakem delu projekt. A tudi ko se je bilo potrebno poveseliti. Vsem je vsakem je bil na razpolago 24 dni. Vsem je del. V imenu članov vseh dosedanjih občinskih svetov je številni žalni zbor nagovorila občinska svetnica Melita Skušek. Njegove ideje, da moramo vse vasi, vse zasebke in vsakega občana povezati z mestom tako, da se bodo vsi čutili enakovredne, so se udejanjale leto za leto. Čustven nagovor je sklenila z mislijo pesnika Toneta Pavčka. Nisi se izgubil kot zven prihod. Nisi odšel nič in pozabil. Po tebi merim stvari po meni in tvoje obesem skušam peti za davno. Cenjeni župan, dragi kolega Lari, tvoja življenjska pesem ostaja z nami kot zaveza in obveza. V imenu županov regije Posavje in sosednjih občin pa je spregovoril sevniški župan Srečko Ocvirk. Poznali smo tega župana z jasnimi stališči in idejami za skupno dobro. Bil si zelo dober poslovni partner, ki so govorili, da dober sosed po našem prostoru. Žalna knjiga v spomin kostanjeviškemu županu Latku Petretiču bo na občini odprta še jutri. Po dolgih letih premora so v Gabrju obnovili praznovanje krajevnega praznika. Letos je bilo še posebej slovesno, saj so dobili obsežno knjigo, ki vključuje zgodbe, pripetljaje, dogodivščine in zgodovino vasi Podgorjanci. Avtor Marko Kragelj je nadaljeval delo svojega starega očeta Franca Luzarja, da njegovi zapisi v Gabrju ne bi šli v pozabo. In o pomoči sovaščanov, arhivarjev in kustosov je nastala kronika Gabrja in Jugorja, ki zajema zadnjih 800 let. Območje se je v 50 letih tako spremenilo, da to človek, če bi se zdaj pradedje pojavili, mislim, da bi bil šok velik. Ja se spomnim poti, so bile še na kanamske oške, na Jugorje se ni dalo priti. Izobražba je bila zelo nizka. Knjiga opisuje zgodovino in življenje v vaseh. Tako v njej lahko preberemo, kako se je polagal vodovod, elektrika, kako se je dvigoval zvon v bližnji zvonik leta 1910, kako se je takrat prva kuga bila, ki je odnesla veliko živeža po vasi in kako so se v bistvu vaščani s tem spoprijeli, kako se jim drugom pomagalo. Industrializacija je spodbudila razvoj krajev, pa tudi zagnani domačini, ki so prevzeli vajeti v svoje roke. Iz tega izraza Podgurk, ki je bil žaljiv, če vzememo, je danes prišlo krilatika Podgurk je biti luksus in je dejansko biti luksus. K razvoju krajev v zadnjih letih pa je pripomoglo tudi dobro sodelovanje krajevne skupnosti z občino. Najpomembnejši je prav gotov projekt ureditve vaškega središča z avtobusnim postajališčem. Lani pa smo uredili tudi vstopno točko na Zagorjance, ki služi seveda tudi krajanom med tednom in seveda krajevni dom oziroma gasilski dom sta dobila prizidek in vsako leto tudi določeno ureditev. V prihodnje bodo med drugim uredili cesto Gabrje-Pangrčgrm in staro šolo. Prihodnji konec tedna pa prvič v Novo mesto prihaja tradicionalna prireditev Slovencev v zamejstvu in po svetu, Dobrodošli doma. Osrednji dogodek bo v soboto na novomeškem glavnem trgu. Pričakujejo približno 500 udeležencev iz zamejstva in tujine.
Prireditev so zasnovali v vladnem uradu za Slovence v zamejstvu in po svetu. Zadnja leta pa za izvedbo skrbijo organizacije civilne družbe. V javnosti je manj znano, da živi po svetu 500 000 Slovencev. In zato se nam zdi zelo potrebno, da se z različnimi projekti, z različnimi dejavnostmi to ozaveščanje poveča in Dobrodošli doma je namenjena tudi temu. Vsako leto pride okrog 300 nastopajočih, skupaj z družinami mnogokrat ali spremljevalci, če so to mlajši. Letos prihajajo zamejci iz Argentine in Venezuele, Skandinavije in Zahodnega Balkana. Srečanje bodo začeli v Ljubljani in ga nadaljevali v Novem mestu. Na posvetu o slovenskih migracijah na tleh nekdanje Jugoslavije in potem na dveh otvoritvah razstav. V soboto nas čaka glavni dogodek tukaj na glavnem trgu v Novem mestu, kjer se bo pelo in plesalo, kjer bojo se predstavili Slovenci iz zamejstva in izseljenstva. Na novomeškem stadionu Portoval pa se v soboto obeta še 7. Nogometno prvenstvo Slovencev po svetu. In verjamem, da je prav, da tudi matična Slovenija spoznava te močna jedra, kjer se ohranja tako kulturna kot jezikovna identiteta in kjer upravljajo posamezniki in skupine res izjemno delo. Macedonija je prepričan, da obnovljeno mestno jedro z gostoljubnostjo in utripom ne bo razočaralo obiskovalcev. Da so dobrososedski odnosi in druženje med vaščani še kako živi, so minuli konec tedna dokazali na Blatniku pri Črnomlju. Že šestič so se podali na 40-kilometrski kolesarski maraton, ki mu je sledilo druženje. Na pot so se iz Blatnika odpravili ob 9. Gremo naprej proti Semiču, s tem, da se bomo držali bolj stranskih cest. Gremo čez Ješeljnik, Talči vrh na Lokve, potem pa čez Vinji vrh do Vražjega kamna. Iz Vražjega kamna gremo proti Boturaja, do Goleka. In okoli 13. nazaj na Blatnik. No, gre za neko domačo zaključeno družbo. In praktično udeležijo se lahko vsi sosedje ali pa bodi si tisti, ki so preživeli del svojega življenja v vasi Blatnik. Na 40-kilometrsko pot so se podali tako stari kolesarski mački kot najmlajši, med njimi 5-letna Nina. Zatko. Drugo leto pa morda že samostojno, kot 2 leti starejša Laura. Najtežji so sponi, pravi, najlepše pa... Ko se spustiš v dolino. Recept, kako premagati ne tako kratko razdaljo, nam je zaupal najstarejši udeleženec. Mora biti tudi trmast delno, da premagaš to napor, potem pa pride užitek, ko prideš na vrh. Visoka temperatura in razgibani kilometri blatničarjem niso prišli do živega. Lahko je šlo, no. Ni bilo problema večjega, res. Na sredini smo največ gonili. Bilo je lepo, malo tudi naporno. Drugač pa ni tako bilo naporno zelo. Bilo je vroče, imeli smo spremljevalno ekipo, ki nas je zalagala s pijačo, tako da smo kar uživali na tej turi. Naša naloga je bila, da smo za kolesarje skrbeli za hladno pijačo. In dobro hrano. Ja. Kaj je šlo pa najbolj v promet? Špricer. Špricer pa je tekel po tokih tudi na skupinskem druženju, ki tradicionalno sledi maratonu. Najlepše je pa to, da se vas enkrat letno nekak vaščani zberemo, da se družimo, da se zabavamo. In si med drugim iz srca zapojejo tisto Šifrerjevo, za prijatelje si moraš čas vzeti. In v duhu te ponarodele Šifrerjeve pesmi vam, spoštovane in spoštovani, predlagam, da vzamete v roke telefon in pokličete tistega, ki ga že dolgo niste slišali. Verjamem, da mu boste narisali nasmeh na obraz. Hvala za vašo pozornost in bodite lepo.